Ljubljani gospe, samo ena kratka opustitve, se vključujem, da to traja začetek, in da še nismo začeli, ampak čakamo v skoraj. Je že tukaj. Je pa je že v skupišču, tako da se ne bomo vidi, da je to, da je začeli s program. Thank you.
Lepo pozdravljeni in dobrodošli v Koprskem gledališču na 23. slovenskem slavističnem kongresu, ki je tudi osrednja prireditev Zveze društev Slavistično društvo Slovenije. Za slavnosti v Bohnem je zaigral trobilni kvartet učencev glasbene šole Koper in dijakov umetniške gimnazije Koper, ki mu bomo zaploskali tudi še v nadaljevanju. Dovolite mi, da zdaj lepo pozdravim prorektorja Univerze na Primorskem, izrednega profesorja, doktorja Štefka Miklaviča, predsednico Slavističnega društva Slovenije, profesorico, doktorico Božo Prahar-Vogel, pa tudi predstavnika soorganizatorjev, predsednico Slavističnega društva Koper, Nado Đukić, in izrednega profesorja, doktorja Krištofa Jacka Kozaka, predstojnika oddelka za slovenistiko na Fakulteti za humanistične študije Univerze na Primorskem. Prisrčen pozdrav namenjamo tudi častnim članom Slavističnega društva. Slavistično društvo Slovenije že 78 let združuje univerzitetne profesorje, raziskovalce, jezikovne svetovalce, kulturnike, učitelje, prevajalce in druge, ki se profesionalno ukvarjajo s slovenskimi drugimi slovanskimi jeziki, literaturami in kulturami. Približno 500 članov pomeni pravzaprav široko gibanje, ki spremlja aktualna vprašanja našega jezika in oblikuje razvoj kulture tega tako pomembnega člena naše narodne biti. Veseli smo, da letos osrednje slovenistično in slavistično strokovno znanstveno srečanje poteka v Kopru, v skladu z novim vsebinskim ciklom Slavistika v regijah. Tako boste spoznali drugo, novejšo slovensko univerzitetno slavistiko oziroma slovenistiko, ki jo zaznamujeta medkulturnost in meddisciplinarnost. Zdaj pa je čas, da k besedi povabim predsednico Slavističnega društva Slovenije, profesorico, doktorico Božo Krahar-Vogel. Izvolite. Ministrica Ljudmila Novak, spoštovani gostje kongresa, drage udeleženke in udeleženci. Slavistično društvo Slovenije 78 let staro, v preteklosti in danes družbeno pomembno društvo v javnem interesu. Ima že desetletja vsako leto osrednjo nekajdnevno prireditev. Včasih so bila to zborovanja, zdaj se imenujejo kongres. Letošnji v Kopru je že 23. Namen teh srečanj je po eni strani nadčasoven in vsem srečanjem skupen, po drugi pa vsakokrat specifičen, zato ima vsak kongres tudi svoj poseben pomen in značaj. Med nadčasovnimi cilji kaže poudariti predvsem dva. To je zgoščena in neposredna izmenjava novih strokovno-znanstvenih spoznanj in informacij, za katere izkušnje pravijo, da njihovo nevirtualno sprejemanje in oddajanje spodbuja posebno vrsto zbranega skupinskega osredotočanja, odzivanja in pomnjenja, kakršnega individualna digitalna recepcija ali produkcija ne zmore popolnoma nadomestiti. Drugi namen pa je vzdrževanje vrednostne komponente strokovne kondicije, ki jo pogosto imenujemo strokovna oziroma stanovska zavest. Tudi ta se v neposredni komunikaciji med kolegi utrjuje bolj, kakor v okoliščinah IKT komunikacije. Na teh srečanjih napolnimo baterije svoje pogosto skoraj popolnoma izpraznjene samozavesti, da počnemo nekaj pomembnega, ko smo zavezani odgovornosti za širjenje vedenja o jeziku, literaturi in kulturi, brez katerih bi slovenska zgodba bržčas sploh ne obstajala. To osveženo samozavest smo na naših srečanjih od nekdaj nosili nazaj v svoja delovna okolja in zaradi nje smo mogli zdržati in zadržati
marsikatero mlačnost, malobrižnost, razvrednotenje naših prizadevanj ali pritisk z družbenih vrhov ali od strani. Tako je bilo že včasih pred drugo svetovno vojno, ko se je slavistično društvo upiralo hegemonističnim jezikovnim pritiskom. Tako je bilo ob poskusih uveljavljanja skupnih jeder. Tako je bilo v času široko zastavljenega in uspešnega gibanja slovenščine v javnosti. In taka osvežena samozavest nam je potrebna, kot kaže tudi danes, čeprav se na prvi pogled zdi, da ne, saj ima slovenščina, tako kot drugi jeziki suverenih skupnosti, vso možno svobodo. Toda svojo svobodo bolje od slovenščine uporablja novoliberalna politično-ekonomska ideologija, ki pronica tudi v splošno jezikovno in kulturno zavest kot nekaj samoumevnega in osvobajajočega, kar v medsebojni komunikaciji vodi do popolnoma poljubne izbire, ne le jezikovnih sredstev lastnega jezika, ampak tudi jezika samega. Tej uporabniku ali potrošniku prijazni miselnosti se pogosto v svojem okolju zoperstavlja samo kakšen čudaški slavist. Marsikdo med nami naleti na začudenje, ko je kritičen do dejstva, da slovenski izobraženci govorijo svojim sedemletnikom doma le še angleško. Pa ko bi nekoliko večji otroci po lastnih izjavah mirno zamenjali slovenski jezik z angleščino. Pa ko tuji lastniki podjetij ukinjajo slovenščino tudi v notranji komunikaciji. Pa ko slovenščina vse manj ostaja jezik znanosti, visokega šolstva, tudi šolstva po vertikali navzdol. Pa tudi v kulturi in športu pojavi komunikacije v tujem jeziku niso redki. In tak čudaški slavist, ki je študiral in si zapomnil podatke o podobnem stanju svojega jezika in zavesti v času rajne Avstrije, pa ki ne more verjeti, da nam je podobna izkušnja ponovno potrebna, lahko na takem srečanju utrdi prepričanje, da zaradi svojih dvomov in kriz ni kakšen zavirajoči osamelec v cunamijih vsesplošnega objema globalne world English komunikacije in mentalitete. In za marsikoga prizadevno širjenje maternega jezika in kulture, vsaj v njegovih očeh, za nekaj časa spet dobi svoj smisel. Za močno strokovno stanovsko zavest je potrebno tudi trdno strokovno znanje, seznanjenost z novimi strokovnimi dognanji. Te v zgoščenem pregledu panoramično ponuja vsakoletni kongres. Letos smo se zbrali tukaj v Kopru, kjer nam bo o sebi pripovedovala mlada koprska slovenistika. Ta usmerja svojo pozornost predvsem v kulturno bogato in raznoliko področje med Alpami in Jadranom, s poudarki na pasu slovenske obale in slovenske Istre ter tržaškega zamejskega kulturnega okolja. To so par excellence območja medkulturnih stikov in raziskovalci si prizadevajo na to opozarjati ter ohranjati to dragoceno kulturno dediščino in sodobni utrip, za kar praviloma posegajo po meddisciplinarnih raziskovalnih pristopih. Zato sta tudi v središču koprskega slovenističnega študija prav meddisciplinarnost in medkulturnost tako v okviru literarne vede, kakor jezikoslovja in didaktike. Koprska slovenistika svojo tematsko in metodološko inovativnostjo ni nelojalna konkurenca, ampak izvirna alternativa raziskovalnim prizadevanjem v drugih okoljih slovenistične oziroma slavistične teorije in prakse. Lahko se le pridružimo željam koprskih slovenistov, da njihovih ambicioznih prizadevanj ne bi pometle nesrečne zunanje okoliščine. Ob tem bodo na kongresu prišle na račun tudi druge interesne skupine tvorcev in sprejemnikov sodobne slovenistične in širše slavistične stroke. Lektori, prevajalci, učitelji, študenti, pisci knjig, tvorci projektov. Vsem udeležencem na tej ali oni strani govornice
Želim uspešno sodelovanje na tej prireditvi, veliko novih in koristnih informacij in prijetno druženje. Hvala. Najlepša hvala predsednici Slavističnega društva Slovenije, doktorici Boži Krakar Vogel. Zdaj pa za nekaj slavnostnih besed vabim na oder prorektorja Univerze na Primorskem, izrednega profesorja, doktorja Štefka Mikloviča. Prva rektorica Univerze na Primorskem, spoštovani dr. Gorazd Derenšek, beli dekan Fakultete za humanistične študije, spoštovana predsednica društva, spoštovani dr. Krištof Jacek Kozak, predstojnik oddelka za slovenistiko, spoštovani udeleženci in udeleženke, v imenu Univerze na Primorskem prav lepo pozdravljeni na 23. Slovenskem slavističnem kongresu. Vsi se zavedamo pomena, pomembnosti slavistike in slovenistike, s katero se bodi si raziskovalno, bodi si pedagoško, bodi si preko prevajalstva, lektorstva ukvarjata. Ne bom ugibal, ali je ta pomembnost, ta pomen v tam današnjem času večji, kot je mogoče bil kdajkoli prej. Vsekakor pa nam je vsem jasno, da je dan danes zaradi tega, ker pač vsi živimo v tej veliki globalni vasi, pomembnost oziroma pomen teh dveh ved izjemno velika. Prav zaradi tega smo na Univerzi na Primorskem izjemno ponosni, da vas vse vas gostimo tukaj na vašem vsakoletnem kongresu. Želimo vam uspešno delo, obilico novih spoznanj in smernic za bodoče delo in na vse zadnje tudi seveda prijetno druženje s kolegi in kolegicami. Na koncu, čeprav ne najmanj pomembno, pa iskrena hvala tudi ožjemu in širšemu organizacijskemu odboru kongresa ter kolegicam in kolegom oddelka za slovenistiko Fakultete za humanistične študije ter oddelka za jezikovne študije Znanstveno-raziskovalnega središča za vseh pogledih zgledno organizacijo kongresa. Hvala. Hvala prorektorju. Je dan lepo pozdravil tudi gospo ministrico, ki se nam je pridružila na začetku prireditve in jo seveda povabim na oder našo ministrico za Slovence, za mesto in po svetu, Ljudmilo Novak. Verjetno ni na ključje se vemo, da je ministrica, tudi slovenistka in germanistka. Izvolite. Gospa predsednica, dr. Boža Krakar Vogel, spoštovani gospod prorektor, spoštovani organizatorji, gostitelji, kolegice, kolegi, bivši sošolci, profesori in še bi lahko naštevala. Zelo sem vesela in zadovoljna, da sem lahko danes z vami tukaj, da vas lahko nagovorim in pozdravim. In še uživo mi je spominil kongres pred leti, ki je bil prav tukaj v tem gledališču, kjer sem morda bila na zadnje skupaj z vami. To sedaj sem že 11 let poklicna političarka, vendar tudi v politiki nisem prenehala biti slavistka, slovenistka, ljubiteljica književnosti in kulture. In lahko rečem, da mi je tudi ta poklic koristil pri mojem političnem delu. Ne nazadnje imamo tako v svetovni kot tudi v slovenski politiki primere, ko so znani pisatelji, pesniki, bili tudi pomembni politični dejavniki, imeli pomembne funkcije, če omenim samo Tavčarja, na drugi strani Václava Havla in še bi jih lahko naštevali. Čeprav v današnjem času mnogi zavijete z očmi ali imate negativen odnos do politike, večkrat tudi upravičeno, to moram biti samokritična,
Pa vendarle, lahko rečem, da sta slovenist, umetnik, kulturnik in pa politik lahko zelo povezana. Kajti kot slovenistka ob branju literature moram vedno gledati tisto, kar je očem nevidno, torej večkrat moramo gledati, kaj je v ozadju, kaj je v notranjosti, kaj je nekdo želel povedati in kar se ne vidi na prvi pogled. In mnogi pisatelji, pesniki so bili prav pomembni pri kritičnem presojanju družbenih razmer in pri pogledu v prihodnost. Tako rečem, da mi je tako, ko sem bila na funkciji županje, prav ta moj poklic zelo koristil, ker sem stvari lahko gledala drugače, ker sem lahko v občini uresničevala projekte, ki so bili pomembni tudi z vidika, torej na kulturnem področju. Prav tako v funkciji evropske poslanke, ko sem delovala v odboru za kulturo in izobraževanje, so mi prav tako izkušnje z mojega pedagoškega poklica izredno dobro služile. In ne nazadnje sedaj, ko sem ministrica za Slovence za mestu in po svetu, se zelo intenzivno srečujem prav s kulturo, z ohranjanjem slovenske kulture, slovenskega jezika, literarnim ustvarjanjem za mestu in po svetu. To govorim zato, ne da bi želela prav izpostavljati svoje delo, pač pa zato, ker želim povedati, kako pomembno je delo slavista, slovenista. In da nikoli ni prepozno, da tudi kdo izmed vas stopi v politiko, tudi zaradi tega pogleda z druge strani ali pa drugačnega ali pa globljega pogleda, drugačnega odnosa do življenja, ki ga mi lahko odkrivamo prav preko spoznavanja literarnih del, prav zaradi našega domoljubja do slovenščine, do jezika, do domovine. Torej, kot ministrica za Slovence za mestu in po svetu obiskujem tudi naše manjšine in zelo sem vesela, da imate tudi v vašem programu, popoldan sem gledala, kar precej z tega področja. Tudi gospod Bert Pribac je pred kratkim dobil odlikovanje predsednika države in sem bila na tej prireditvi zadovoljna, vesela, da je bilo tudi njegovo delo opaženo in nagrajeno. No in ob obisku naših manjšin ugotavljam res, kako se morajo truditi, da ohranjajo svoj jezik v okoljih, ki je bilo v preteklosti vse prej kot naklonjeno, morda celo velikokrat sovražno do slovenstva, do slovenskega jezika, do slovenske kulture. In vsa pohvala je čast tistim, ki so vztrajali za to, da je slovenščina ali kot narečje, ali tudi preko šol, kot knjižna, zborna slovenščina, prisotna na nekem območju. Prejšnji teden sem bila dva dni v Benečiji in tam pač niso imeli slovenskih šol, govorijo narečje, ki ga v javnosti ne upajo uporabljati. Pravi, vse nas ne boste razumeli in v javnosti govorijo italijansko in potem so mi prevajali. Po drugi strani pa v zasebnih pogovorih pa znajo, samo niso dovolj samozavestni, ne vsi. In zanimivo, imela sem srečanje župani tistega območja, ki jih je veliko, ker so male občine. Vsi so razumeli, ampak javno pa jih je zelo malo govorilo slovensko. Zato je še kako pomembno, da tudi tem našim Slovencem v zamejstvu, da jih spodbujamo, da ohranjajo jezik, da jih spodbujamo, da prihajajo na jezikovne tečaje v Slovenijo, na filozofsko fakulteto, na pedagoško in tudi druge. Tudi naš urad za Slovence spodbuja oziroma tudi štipendira nekatere take tečaje. Skratka, opazujem, kako bogata je slovenščina tudi v svojih narečjih. Parezija, Kanalska dolina in Porabje. Ko je problem ohraniti to narečje, kaj šele, da bi ljudje znali govoriti knjižno slovenščino, ker pač niso bile možnosti za to. Sedaj več možnosti je, slovenščina na teh področjih je preživela in lahko rečem, da se tudi odnos do slovenske manjšine v vseh sosednjih državah zelo, zelo spreminja v pozitivno smer. Sedaj celo ugotavljajo, da je zelo koristno,
da nekdo zaposli Slovenca, ker zna oba jezika, ker pozna obe kulturi, ker se s tem odpira tudi možnost na del Balkana, na bivše Jugoslovanske republike in da so manjšine lahko za dva naroda most med dvema državama. In tega sem sama zelo vesela, ko spoznavam, da so tudi Slovenci v zamejstvu postali bolj samozavestni in da želijo ohranjati slovenščino, da se želijo izobraževati in da izdajajo tudi mnoga dela, tako na literarnem področju, spoščenke, da raziskujejo ljudske pesmi in tako naprej. Ob tej priložnosti sem tudi vesela, da bo izšel roman Angel pozabe, Engel des Vergessens, ki ga je napisala Maja Haderlap, pisateljica na Koroškem, sicer v nemščini, ampak govori o odnosi do slovenstva v preteklosti, tako da priporočam se, da je v prevajanju. Tudi gospod Boris Pahor, naš veliki pisatelj, da promoviramo tudi preko našega urada, smo ga pelali v Milano, kjer je imel predstavitev svojega dela, sedaj bomo organizirali obisk tudi v Pragi in na ta način tudi spodbujali, da bo tudi v češčini išlo njegovo delo. Skratka, tudi literatura naših pesnikov, pisateljev za zamejstvo je velik doprinos slovenske književnosti. Pa naj zaključim. Želim vam, da bi bilo to vaše druženje bogato, program je zelo bogat, kolikor sem videla, bi se ga tudi z veseljem udeležila, če bi me čas dopuščal, pa vendar vam želim, privoščim, lepe dneve tukaj, veliko novih znanj, novih izkušenj. Hkrati pa sem se spomnila, kaj je tisto največ, kar sem jaz lahko kot učiteljica, profesorica v srednji šoli dala svojim dijakom. Prepogosto slišimo, zakaj bom pa jaz to potreboval, sploh v kakšnih strokovnih šolah, pa se to je brez veze, pa se jaz znam slovensko, zakaj sem v slovnico učil, pa se jaz tega pisatelja nič ne razumem in podobno, kar s čimer se tudi vi srečujete. In vedno sem na koncu ugotovila, da vse to znanje je pomembno. Pomembno je, da znajo pisati, pomembno je, da poznajo literaturo, ampak na koncu je najpomembnejše, da ohranijo pozitiven, lep odnos do slovenskega jezika, do slovenščine, do domovine. Če jih bomo znali k temu spodbujati, mislim, da smo naredili največ. Kot smo prej slišali besede predsednice, to ni vedno enostavno v današnjem času, ko angleščina prevladuje, ko vsi mislijo, da je bolj pomembno znanje angleščine kot slovenščine, ne vsi, ampak pač nekateri. Tako da mislim, da če nam bo to kot slovenistom uspelo predati naprej, prav ta lep odnos do jezika, potrebnost, da poznamo, da ohranimo naš materni jezik, ki ga lahko samo mi, nihče drug namesto nas, potem smo tudi veliko naredili. In vsem, ki ste raziskovalci, znanstveniki, seveda tudi želim, da bi bilo vaše delo podprto, tudi materialno, tudi od države, da bi lahko uresničili vaše projekte. Torej, hvala, da sem danes lahko bila z vami in vse dobro. Najlepša hvala, gospa ministrica, za iskrene, tople, spodbudne besede. Zdaj pa na oder vabim redno profesorico, doktorico Lucijo Čop, predstojnico oddelka za uporabno jezikoslovje na Fakulteti za humanistične študije, ki je obenem tudi predstojnica Univerzitetne katedre za jezike in medkulturnost. Doktorica Lucijo Čop je bila tudi prva rektorica Univerze na Primorskem. Danes praznujemo jezikoslovje in znotraj jezik kot vrednoto. Včeraj smo praznovali Evropski dan jezikov. Morda ni slučaj, da je v 2001 v mestecu Lund ta dan, ko je oznanil prvo leto in prvo praznovanje dneva jezikov, bilo tako, da sta dva ministra za izobraževanje, ki sta odprla in pravzaprav na nek način počastila ta dan, bila dva jezikoslovca. Čast mi je bilo, da sem poleg
Tullia De Maura, ki je bil tedaj minister za šolstvo Italije, in jaz, ki sem pač predstavljala Slovenijo, torej dve deželi, sicer sorodni, vendar tudi različni, bili prav zadolženi za to. Poleg tega je pa bil včeraj dan tudi svetovni dan kontracepcije. In to je meni bilo nekako čudno, da sem pomislila na simbolizem, a to pomeni, da moramo potem jezike zadrževati, da moramo jezike nekako braniti, da bi se širili. Ravno obratno, mislim, da je kljub temu nek simbolizem tudi v tem, in sicer jezike je treba skrbno načrtovati, gojiti in razvijati. Vendar žal prav univerze tega ne delajo zelo načrtno. To vem, ker sem članica oziroma koordinatorica slovenske skupine raziskovalcev v mreži 15 univerz Evrope, ki se pod okriljem projekta mreže univerz, ki se borijo za dvojezičnost, bila tudi nekako spodbujena, da je naša univerza pripravila tako imenovani prerez jezikovne politike na Univerzi na Primorskem. Zakaj in čemu ta prerez? Namreč kljub temu, da pravzaprav evropsko strategijo jezikov in kultur vodijo ogromni dokumenti, ogromno število dokumentov, kljub temu, da v Združenju evropskih univerz 850 članic veliko govori o tem, kako naj bo na univerzah, se pravzaprav zelo malo posvečamo jezikovni politiki na univerzah. Kako pravzaprav to narediti? Mi smo se lotili leto dni ali več pred tem v veliki skupini jezikoslovcev, v kateri je bila tudi močna skupina slovenistov, da bi nekako naredili prerez temu, kar se dogaja in kar naj bo na univerzah. Veste, da danes veliko govorimo o internacionalizaciji, vendar kaj pomeni ta beseda? Običajno pomeni, kako bomo naredili to, da bo čim več profesorjev prišlo, odpredavalo v angleščini, da bo čim več študentov prišlo in da bodo lahko se vključili v naš študij, kjer bomo nekako skozi tretji člen zakona o visokem šolstvu vendar ne spravili to dejstvo, da je lahko pouk tudi v angleščini. Namreč poudarjam angleščini, ker ko smo pisali statut Univerze na Primorskem, sem težko dosegla, da smo napisali, da je lahko kdaj pouk na univerzah tudi v tujem jeziku. Namreč pozabiti ne smemo na jezikovno raznolikost in se pač braniti jezikovnega imperializma. V našem prerezu smo ogromno opredelili skrb za slovenski jezik. Nekako smo okvirno tudi pokazali elemente zaščite manjšinskega jezika, skrb za jezik v Italiji, v našem skupnem slovenskem kulturnem prostoru, kako se pravzaprav to odraža v naših dokumentih, kakšna je jezikovna pravilnost slovenskega jezika, kdo skrbi za lektoriranje sporočil na spletu, kdo skrbi za prevajanje, kakšen je profil prevajalca, kakšen je znanstveni jezik, kadar se pač članki pišejo v slovenščini, oziroma kakšni so povzetki in kako dolgi ne bodo povzetki, kadar se članki pišejo v tujih jezikih. Center za slovenski jezik, Fakultete za humanistiko in Center za jezike Univerze na Primorskem sta prevzela neke vrste koordinatorstvo tega, skupaj s Katedro za večjezičnost, za načrtno oblikovanje nekih priporočil, ki jih bo Senat obravnaval v najkrajšem času. Pridružili smo se tudi razpravi o resoluciji Nacionalnega programa jezikovno politiko v Republiki Sloveniji 2012-2016, in smo predvsem poudarili, kaj naj bi v tej strategiji bilo. Omenila sem že, kaj je znanstvena zvrst jezika, kadar je to slovenski jezik, oziroma kako povzetke oblikovati, kadar je to tuji jezik. Ustavili smo se tudi, kako uravnovesiti oba vidika. Kako naj diplome, ki se pišejo predvsem na tretji in drugi stopnji v tujih jezikih, izgledajo, koliko naj bo najmanj predlagamo 10% celotnega teksta v slovenskem jeziku v povzetkih, kakšni naj bodo povzetki znanstvenih člankov in izvlečki na koncu poglavij, kakšna naj bo delež tudi angleščine, kadar je, recimo, ali tujega jezika, kadar je napisano tako delo v slovenskem jeziku. Poleg tega menimo, da je potrebno zagotoviti
kontinuiran dostop do samostojnega učenja slovenskega jezika na vseh univerzah. To pomeni, da bi vse univerze morali imeti učilnice, opremljene z jezikovnimi viri, konzultacije, tutorstvo za študente, ki so iz tujega okolja, ki prihajajo k nam zato, da bi spoznali slovenski jezik in slovensko kulturo, ob disciplini, ki so jo vpisali, namreč nujno je na vseh univerzah, ne samo šole slovenskega jezika, ampak kontinuirane tečaje slovenskega jezika skozi celo akademsko leto. Poleg tega, pravzaprav močno želimo, da bi vse univerze imele lektorje, da ničesar se ne bi pojavilo kjerkoli v teh sporočilih, na vseh, vseh oblikah sporočanja, ne da bi lektorji to preverili. In vse to smo poslali v tej strategiji, v 8. člen jezikovne ureditev slovenskega visokega šolstva in znanosti, predvsem s prvim ciljem. No, da zaključim, veselje mi je, da 18. oktobra v Bruslju lahko v Evropskem parlamentu v okviru posveta, ki ga imamo kot nosilci tega projekta, prav v prostorih Evropskega parlamenta, o tem dokumentu v slovenskem jeziku. Hvala lepa. Hvala doktorici Luciji Čok. V imenu soorganizatorjev pa nas bo zdaj pozdravila še predsednica Slavističnega društva Koper, Nada Đukić. Kasneje, tako da bi potem prosila povezovalko, da tudi napove torej govor VD dekana, torej Fakultete za humanistične študije Koper. Ampak, ko sem že pri besedi, potem seveda najprej prisrčen pozdrav vsem kongresnicam in kongresnikom in sicer torej, po 12 letih znova v Kopru. Torej, izredno veliko čast nam je, torej, da imamo visoke goste tukaj in sicer ministrico Novakovo, ki nas je resnično torej, počastila s svojimi zanimivimi, toplimi, slovenističnimi, lahko rečemo, besedami. Potem zelo smo počaščeni, da je bil z nami tudi predstav Univerze na Primorskem. Takoj za menoj pa bomo seveda imeli tukaj tudi predstavnika Fakultete za humanistične študije v Kopru. Torej, jaz bi se zelo rada zahvalila za izredno tesno sodelovanje in sicer našega torej, slavističnega društva Koper in ožjega odbora slavističnega društva Slovenije ter še zlasti za tesno sodelovanje torej, sodelavcev torej, Fakultete za humanistične študije in znanstveno-raziskovalnega središča Koper in ob tej priložnosti bi rada še posebej, torej bi se rada še posebej zahvalila izredni profesorici, doktorici Vesni Nikolič, ki je bila dejansko, lahko bi rekli, gonilna sila, ko gre za kakršnokoli torej, prizadevanje dogajanje, ki je povezano s tem kongresom. Hvala lepa. Hvala gospa Đukić in zdaj v imenu soorganizatorjev na oder vabim še VD dekana Fakultete za humanistične študije, izrednega profesorja, doktorja Gorazda Drevenška. Predsednica, spoštovana ministrica, spoštovani prorektor, spoštovani visoki gostje, spoštovane udeleženke in udeleženci. Veselje mi je, da ste se letosnega srečanja udeležili, slišim, da v tako velikem številu
in tokrat spet dobro. Prav Koper ima kljub svoji univerzitetni slovenistični mladosti že kar nekaj tradicionalnih prireditev na področju slovenistike. Letošnji kongres predstavlja nadaljevanje vsaj 200-letne tradicije slovenistike kot znanstvene in univerzitetne discipline. Ob začetki s Franom Serafinom Metelkom, ki je skušal ljubljanskim študentom teologije razložiti osnove slovenskega knjižnega jezika, se slovenistika institucionalno prvič uveljavlja na Univerzi v Gracu s predavateljem Kolomanom Kvasovom. Ne gre pozabiti, da je bilo za lede Graca takrat še večinsko slovensko govoreče. Slovenistično izobraževanje pa se je tam ohranilo do danes. Prvo polovico 19. stoletja je zaznamoval Jernej Kopitar, ki ga je znameniti pruski historiograf Leopold Ranke v svojih spominih označil kar za najodličnejšega posredovalca med slovansko in germansko kulturo. V drugi polovici stoletja meščanov in revolucij pa seveda ni bilo mogoče prezreti študij in del Frana Viteza Miklošiča. Ob razpadu Habsburške monarhije se slovenistika ni srečala samo z vprašanjem, kje se bo poslej govorila, ne več na Dunaju, kot od srede 17. stoletja naprej, temveč tudi s pomembnimi razvojnimi dilemami. Ko je z Jozefom Dobrovskim na začetku 19. stoletja prišlo do končnega izoblikovanja slovanske filologije napram orientalistiki in klasični filologiji, je v koncu monarhije pred študij posameznih slovanskih jezikov in literatur stala enigma, kako dokončno izoblikovati nacionalna jezikoslovja in literarne vede ter v katera mesta jih umestiti. Slovenistika je postala ustanovni študij prve slovenske univerze. K sodelovanju je pritegnila Kidriča, Ramovša, Nahtigala, Prijatelja. Ta je v svojem nastopnem predavanju na univerzi v Ljubljani, slednje je bilo po avtorjevi smrti znano pod naslovom Literarna zgodovina, leta 1919 poudaril, da je poslej ključna naloga slovenistike razdeliti soboto z materijo filologijo, to je specializacija posameznih poddisciplin in pristopov znotraj preučevanja slovenskega jezika in literature. Ta je nekaj časa potekal tudi na Akademiji znanosti in umetnosti, nato pa na raziskovalnih inštitutih Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Danes pa tudi na Univerzi v Mariboru, na Univerzi na Primorskem ter Univerzi v Novi Gorici. Na tak način bi se lahko vse slovenske merilo izoblikovala tudi sodobna multidisciplinarna slovenistika. Pred slovenistiko na vseh štirih slovenskih univerzah tokrat stoji vprašanje. Ali poleg temeljnih raziskav dovolj obsežno in predvsem kvalitetno raziskovalno in pedagoško nabavijo tisto, kar družba prepozna kot relevantno? Ali še ima dovolj širok krog uporabnikov, tudi študentov? Kako torej pristopiti, katere osebine ponuditi, da bo študij mogel pritegniti dovolj dobrih študentov? Del tega odgovora bodo seveda morali najti slovenistike same, skupaj s fakultetami, v okviru katerih delujejo, in sicer tako, da bodo sposobne odgovorov na nove izzive. Naprimer zadnjega, o digitalni ogroženosti slovenskega jezika, mogoče z razvijanjem jezikovnih tehnologij. Drugi del vprašanja pa leži v širši družbeni skupnosti. Ali ta država, slovenska država, še ima kaj uradnikov, socialnih delavcev, zdravnikov, policistov, sodnikov, medijev, poslancev, ministrov in tako naprej, ki še znajo uporabljati jezik tako, da jih sploh lahko razumemo. Drugo vprašanje seveda je, koliko je tak uradniški jezik še sploh podoben slovenskemu jeziku. Prav to je od skupnega napora slovenistične skupnosti na vseh ravneh pedagoškega, strokovnega in raziskovalnega dela odvisno, ali bomo sposobni med svojimi vrstami kazati na izredne učence, dijake in študente, takšne, ki bodo s ponosom nadaljevali naše začeto delo. Želim vam, da bi tudi pričujoči kongres prinesel zračje za ustvarjanje prav takšnega pedagoškega, strokovnega in raziskovalnega dela.
Jelinšku. Zdaj pa je čas, da nekako sklenemo tale uvodni pozdravni del in naj nam ob koncu še enkrat zaigrajo člani trobilnega kvarteta. To so obrejenci glasbene šole Koper in dijaki umetniške gimnazije Koper. Tadej Bujanič, Jan Jovšin, Erik Jurjevčič in Edi Jurjevčič. Njihov mentor je profesor Rok Vilhal. Zaigrali nam bodo skladbo The Strangest Life, Joplinovo skladbo, potem pa še nekaj minutni odbor za kavico in potem nadaljujemo. Thank you.